Danes se bova preštevala, odštevala in seštevala. Živjo! Mi dva sva! Hvala! In vi gledate, bomo tamo, samo! Jaz sem Dolenka. Jaz sem Srb, ki živi v Sloveniji malo manj kot, mislim, malo več kot Klara. Številke ti sicer ne grejo, pa matematika očitno tudi ne in to nam je v bistvu po moje kar skupno, ne? Ja, sej, vidiš, da je. Jaz sem matematika na ugol, ne? Ena plus ena je tri. Hvala Bogu, da je na faksu nisem imela kar česem, pa kaj so vražila v osnovni pa srednji šoli je bila pa matematika. Veš, da v bistvu v srbščini, kako je napisana številka, tako se prebere, tako se vse dela z njo, ampak tukaj pa vse malo drugače, veš. Jaz imam en ful dober izziv zate. A ne. Da jaz preverim, kako tep grejo te naše številkice, levo, desno, gore, dole, vamo, tamo. One lahko mi grejo levo, desno, gore, dole, ampak da bi ja to nekaj obvladal, mislim, mogoče sem se nekaj naučil v teh treh letih. Ok, izziv je tak. Jaz ti bom na listek napisala številko in ti jo moraš kuj streliti iz topa in povedati, kaj je. Če boš prav povedal, dobiš točko, če pač ne boš... No, se strinjam s temi pravili, dejmo akcijo. Ampak imaš pa 3 sekunde časa, da odgovoriš. Nema ono Vidiš, da nikoli tega ne uporabljam. Ajde. Redo, redo. Kaj je konc? 57. Je konc, 3 sekunde je bilo. Pa nisi mi štela. 0. 348,9. Pa brn ne more tako 8,90. 8,90. 90. 8,90. 0. Pa se kaj 0, če sem dobro rekel. 8,90, ni 8,90. Dobro sem rekel. 0. Koncentracija. 901,32. Izgledam kot pifler. Pifler. 2397,97. Klasična Klara. 3 sekunde mimo. 1994,23. 3 sekunde je bilo mimo. 19. 19. 19. 5. 5. Zdaj le vem, mojo letnico rojstva bo dala, ker ne znam izgovoriti 90. Evo, rekel sem zdaj. Ne morem verjeti. 17,897,31. Kuk? 17,897,31. Kako si rekel prvič? Ne znam, ker zdaj jaz bo sam pravilo reči. Jaz mislim, da to ni točka, kaj kar nekaj rekel. Nisem dobro... 17, ne, maj ti meni 17. Vidi, dobro govori srbsko, ej. Sem se naučila prejšič. 0. Točka. Si me kar malo presenetil s temi tvojimi številkicami, to obračam, čeprav 90, ne 90, nema 90, nema to kot nas, nema. Ampak dobro, ne, si rekel, da ti številke ne grejo, ampak pa si kar dokazal, da ti grejo. To pa te ima malo matematiko še sproba tvoja. Ja, dobro izgleda kot profesorka, gledajte. Kako bi dobro bila v vlogi profesorke, glej. Profesorice. Torej, Miroslava, prosim, če mi zračunaš, koliko je ena plus ena. Ta je dobra, ej. 1,0. 384. 384. Plus 295. 294 plus 295. Kolik si rekel? Kolik si rekel? 679. 670. Kolik si rekel 300, kaj? Vrno si. Minus točke. Ej, mislim, da boš za nekaj seštevanje, ker si bomo bolj zramotno naredila. V glavnem, številke obračanje ti kar gre, matematika. Pa ne, ja. Ne, ampak mislim, da si pa kar dokazal, da se da naučiti tudi v drugem jeziku obračati številke, tako da si kar en stereotip razbil, da je slovenščina ful, ful, ful težka, ne? Tako da
Svaka čast, ne? Bravo za me. Če vam je ta izziv všeč, ne pozabiti. Lajkat. Komentirati. Se prijatno na en kanal. In seveda deli z drugim, ampak se veste, da bomo prešteli vaše lajke, všečke. Ker Miroslav Fulabe se števa in prešteva. Ampak v svojem jeziku. Ćao. Bye.